Živijo, tukaj je Anže, poslušate podcast Apparatus, kjer legitimni člani družbe povejo, kaj počnejo v življenju. Stroške gostovanja, spletne strani in vseh fajlov Apparatusa tokrat sponzorira podjetje Design, ki se ukvarja z industrijskim in grafičnim oblikovanjem ter oglaševanjem in je na internetu na www.de/sigen.si. Tole pa je 56. epizoda Apparatusa, v kateri sem govoril z Andrejem Težakom Težkijom, ki je menedžer stand-up komikov in v stand-upu tudi povezovalec na nastopih. Tako da še ena malo bolj stand-upovsko obarvana epizoda Apparatusa. Govorila sva pa še o klubu, ki ga Ljubljana potrebuje za stand-upe, kako je na Hrvaškem, kaj točno je Les Comic Standing in še marsikaj. Preden začnemo pa še enkrat hvala vsem, ki ste Apparatusu dali v iTunesih oceno, predvsem pa hvala unim, ki ste nas tudi finančno podprli, ker tako podpirate vse oddaje, ki so na apparatus.si, kle nisem Apparatus, kle je še Iglu Impro, pa Glave, pa oddaja Podrobnosti, pa oddaja Pivotiranje. In če katerekoli od teh še niste slišali, pejte na apparatus.si, pa kakšno poslušajte, ziham vam bo kakšno všeč. Evo, zdaj pa Težki. Andreja, lepo se vrdeč, to nisem vedel. Okay. To zdaj so začeli, ker pač tako je. Ja. Kdo si in kaj počneš? Andrej Težak, znan bolj kot Težki, tako imam rad, da me kličejo, ne vem zakaj čistočen. Enkrat sem dobil ta ime, pa mi je ful všeč. Drugače pa eno tistih ljudi, ki so ful stvari probali, pa so ugotovili, da jim ne gre tako dobro, pa so začeli menedžirati to isto stvar. Tako, recimo, bil sem ful časa menedžer bendov, ker sem prej probal igrati ful inštrumentov, od harmonike do bobnov, pa čist cel razpon, ki se ga tle vmes spomnite, ne? Do tega, da sem tudi probal pet, pa so res frendi rekli, da je raj nekaj. In sem pa bil menedžer. Ne vem, prvi večji projekt je bil Slon in Sadež, zadnji, verjetno največji pa Magnifico. Vmes, ko sem delal Magnifica, sem se pa spoznal s Perico Jerkovičem in me je on nekako, preden sem ga spoznal, v bistvu že nagovoril, da bi pa začel delati stand-up. In takrat sem ga sicer malo čuden gledal, pa kakšen stand-up komedija v Sloveniji, da je nekaj. Ampak pol nekako smo naredili to neko ekipo komikaze in smo začeli delati stand-up komedijo, kjer sem isto, kakor pri bendih prej ugotovil, da se grem lahko na oder, sem ni to čisto. A pa same te omejitve so lepote. Ne, se je, mislim, pač, zdaj, če bi se odločil, pa bil stand-up komik, pol ne bi smel biti menedžer stand-up komikov. Aha, okay. Oziroma bi mogel, ne vem, 24/7 si, če si stand-up komik. Saj jaz tako gledam na stvari. Ful sem samokritičen in pol, če grem na oder, hočem, da je cool. Grem na oder kot povezovalec, zelo velikrat, tam se mi zdi, da ne rabim toliko, zelo rad improviziram. Sem improvizator, kva sem že 18 let iz Impro lige, pa iz vseh teh pol nekih projektov. Stand-up komedijo zdaj delamo, ne vem, 6-7 let. In zdaj se mi je tako, da na management področju sem mogoče bolj edini, kakor v stand-up komediji. Če zdaj hočem v stand-up komediji biti dober, v tej regiji moram parirati, ne vem, Perici, Pižami, ne vem, Domagoju iz Hrvaške, raznim Srbom, ki tudi samo letavajo. In to so vse, mislim, za moje pojme ful močni. Tin Vodopivec tudi, mogoče, ne vem, različni žanri, ampak vsak v svojem krogu ful močen. Zdaj, če hočem to doseči, moram biti ful dober. Pri menedžerjih stand-up komedije pa nimam ene ful velike konkurence, pa se ful boljš počutim, zgleda. Ne, sem ta support, vsaj tako, kot sem jaz zdaj spremljal, tudi ker sem s Perico in s temi tremi sem resno govoril, pa s Tinom. Se mi zdi, da ta support kar je en znak zrele scene, no. A veš, pa zdaj, a si ti edini ali ne, a veš, kaj na začetku... Jaz se nisem čisto edini, ne. Ja, no, okej. Pač, tukaj so ljudje, eni, ki to, mislim, ne vem, recimo je Janja Zdolšek, ki bolj na štajerskem koncu dela, pa ima pač, ne vem, Martino Ipša, pa dela z Jašnikom, pa še z nekimi ljudmi, ne toliko ekskluzivno. Pa je tukaj Slavko Škvorc, ki je tudi štajerc, on bolj sicer dela na Lentu, se pravi na Lentu organizira v njih 16 dni stand-upa, pa vsaki tok zabukira še kakšen stand-up. Ne. Jaz sem res ta, ki se pa tega lotil tako, zdaj delu pa sam še to, s Tinom imava, ne vem, delavnice stand-up komedije, se pravi to Punch Akademijo, s Tinom delava festival stand-up komedije, ki ga je sicer začel saj idejno delati ful več ljudi, na koncu sva pač ostala midva. Malo zato
Ker pač vedno je tako, da če je 7 ljudi, pol to ni dobro, malo zato, ker so tudi mi dva očitno ful bolj zagrabila in so šla naprej. Imam svoj klub v Zagrebu, ki se mu reče Studio Smeha in tam 6krat na teden šopamo stand-up komedijo. Vmes naredimo kdaj kakšen impro ali pa kakšen sketch komedij, ampak v osnovi je to stand-up comedy klub. Zdaj želja in ful močna ideja, da se to zgodi mogoče v roku enega leta tudi v Sloveniji, valjda v Ljubljani, kjer pa ne verjamem, da lahko to funkcionira 6krat na teden, pa bo treba zdaj neko varianto narediti, kako to pelati. Zdaj jaz ne bi rad imel bar, ki je pol 2krat na teden stand-up comedy klub in se pol ukvarjati z gostinstvom cel teden, zato da imam lahko 2krat nastop. Hkrati pa ne bi rad, ne vem, šeru z nekom, ki ima bar, pa pol imam jaz pri njemu 2krat na teden stand-up comedy klub. Zdaj pa mi ne ostane ful velika. Se kaj pa pol ostane? Ostane pač nek plac, v katerem bo treba mogoče malo več programa narediti, malo bolj široko zastaviti, pač definitivno bom improvizatorje zraven povabil. Mislim, z Jušem sva itak frenda, pa tudi, ne vem, s Sadežom, pa s temi nekimi ekipami, ki so tam in bi zihar lahko naredili kakšne posebne večere. Jaz imam neke ideje, ki se nikoli niso realizirale, pa se lahko realizirajo, tako da grem tudi jaz na oder ali pa da pač pokovčam malo ljudi. Tako da bi pa, mislim, open mic večeri, ki jih zdaj delam v Forsterju, ker je Forster od enega komika bar, pa pač pa gre tako skozi. Pa bi jih pa vse, mislim, pač jaz probam delati s tistimi ljudmi, ki so mi kula. Zdaj, če pač ima Mahler, ki je stand-up komik, neki prste znam pri lokalu, zakaj bi jaz delal v enem drugemu lokalu? Čisto ne, Ampak ne, to je zanimivo. Jaz sem da v bistvu to hotel vprašati, pa greva zdaj ta klub, ker to sem že s Perico malo govoril. Kjer jaz tudi vidim neko prednost, čeprav on je rekel, mislim, da je tako nekako rekel, da se v bistvu to nekako je s to Metelkovo, pa da je pokrit, Ampak jaz tudi mislim, da en plec, ena točka bi mogla biti, en punkt, ali kako ti tam to gledaš? Ja, jaz mislim, da je že nekaj časa ga malo rabimo. No. Mislim, tako, jaz vidim, kako je stvar v 3 letih se razvila v Zagrebu, oziroma koliko močni komiki so se rodili v 3 letih iz nekih, ne vem, open micerjev, bom rekel, oziroma nekih komikov, ki so malo probavali, pa imajo danes možnost enkrat, 2krat na teden nastopati v istem prostoru pred istim folkom, ki hod gledati njih, kako ustvarjajo nove fore. To definitivno rabimo. Metelkova je bila tak prostor, pa mogoče ni več. Zdaj tudi, ne vem, če se je zgodila tle kakšna razlika v teh, ne vem, pol leta nazaj, ali kdaj, ko si govoril s Perico, pa do danes mislim, ta razlika se dogaja zdaj v teh mogoče 2 letih predvsem. Metelkova malo pada, kar se stand-upa tiče, oziroma Gromka je še vedno en tak plac, v katerem gremo mi ful radi nastopati, je plac, v katerem smo prvič v Ljubljani nastopali in bomo vedno tam delali. Ampak to je enkrat na mesec. Ja, se to je. In je pa to samo še en prostor, kjer se dela stand-up in tja pač tudi hodijo zelo underground ljudje, mislim, zelo tak, mislim, to so študentje, ki jim ni betiti na Metelkovo. Ja, to si pa, to je pa, ja, ne, ampak se ful štekam, ful razumem. Stand-up je pa, mislim, vse stand-up je alternativna zvrst komedije. Alternativa ne pomeni nujno, da si čisti underground. Mi pač recimo na Punch festivalu, ko imamo v Jurje ljudi na dan, imamo cel razpon. In jaz bi rad imel klub, ki bo imel ta razpon. Se pravi, rad bi imel nekoga, ki je toliko alternativ, da ne gre niti študirati, oziroma pač res tega Gromka, Metelkova, alternativc, ki bo prišel. Ali pa ne vem, ta neka radio študent, mogoče populacija. Sem čakal, kdaj boš to rekel. Pač z radijem študent se je tudi zelo veliko začela. Mislim, tam je bil nek Erik, ne vem, še dela. Valenčič, valjda. Ja. Nam je ful pomagal na začetku. Vem, on je bil ful. Ja. Celo hotel, da bi mi tam imeli nekaj oddajo, pa smo to probali tako in drugače pa je... Tam je sicer na RS-u je bil ta šat, ki so delali ob četrtkih. Ja. Tam sem jaz celo 2krat vodil tisto zadevo. No, jaz vem, da sem bil enkrat ali 2krat celo gostem pa Eriku, pol so hoteli, da bi imeli člo čistko, da bi, ne vem, mislim, da je bil Perica, pa jaz, pa nek Rok, ki več ne dela, Rok Ružič. Pa smo to neki probavali, pač, če ti delaš eno stvar, pa delaš eno, spet pol ful širina. Tam je tale Jaka je bil tudi, kaj že? Kata Brank, ja. Vsi ga tako poznamo. Mihelič. Tako da je bila neka ta publika, tudi Jaka je takrat naredil v Kudu, v bistvu prvi ta last comic standing, v bistvu, kao, mislim, na katerem sta takrat Vid pa Tin zmagala skupaj, pa se pa nikoli več to ni ponovil.
jaz sem kasneje v Ameriki kupil licenco za ta prav TV show. To od Jaya Mora. Ja. A res, ali kaj? Ja. Nekaj skoro, kle se lahko sam, da ste ta Les Comic Stand, jaz sem gledal tako ta prve 2 sezone. To je bil edini reality show, ki sem ga jaz res gledal. Pač, to je bil dober reality show, zato ker je bil... Ker ni bil reality show, mogoče. Ja, mogoče sem tega. Pač se tako kot vsi reality showi, no, mislim, se tlej pač v Sloveniji poznamo res ta največji ološ od reality show, če tako pogledam, mislim, kar je Big Brother, ne, katerega zapreš res čim bolj povprečne, ampak hkrati čim bolj odsekane ljudi, ne, ker veš, da se bojo fajtali, pa se pol v Sloveniji niti ne. Ne, na Hrvaškem je šel Big Brother slavnih tok daleč, mislim, v 2 tednih so ga mogli nehati, ne, ker ste se 2 bebe tam tok fajtali, ne, ena je stand-up komičarka še danes, ena je pa Salomija, ne. In to je bilo tako, da ni bilo več sploh zadat na TV in so skenslali po 2 tednih, ne. Ja, ok, to nisem lepo. Sprav, lahko gre tudi predaleč. Predaleč, ja, to se da, ja. Pa so pa, veš kaj, pa so pa te neki, ne vem, recimo punce veliko bolj poznajo te reality showi, kot mi, ne. A veš, koliko imaš recimo, ne vem, kaj je že Project Runway, ne. Ali pa... Ja, ki spet niso tako slabi, ne, to zmeraj slišiš, da je... V tem žanru ne. Ja, veš, mislim, v tem, recimo jaz zelo primerjam stand-up, Last Comic Standing ali pa Project Runway, ne. Ja, ki ta obrt je pač, to... Sam gre za eno drugo stvar, ne, tle pač imaš obrtnike komike, ne, in tle imaš obrtnike dizajnerje. Pač. Ja, okej. In jaz sem pač tam bil in to se je zelo slučajno zgodil, da je ta tip v bistvu mene kontaktiral in rekel, lej, daj probi to, kaj tam, ne. Ta licenca ni stala toliko, ker bi jim verjetno mogla ali pa lahko, ampak je bilo to baluno neki. No dobro, to se mi zdi, to se meni zdi, tako, mislim, glih to, veš, ta zrelost scene, ne, ja, misliš, da pri nas, pa zdaj recimo, da je neomejen budžet in da to lahko spelaš, veš, ampak scena zate je toliko zrela, da bi en Last Comic Standing lahko premalo nas je, veš, premalo. Celo jugo bi mogel vzeti. Aha, celo jugo. Ja, kjer je pa spet pol zelo težko, mislim, en Slovenc v Jugoslaviji ne verjamem, da ima šanso zmagati, zato ker je njegova nezmogljivost, mislim, v tem jeziku, a veš, mislim, sploh, če je nekdo, ki je mlajši, a ne. Nekdo, ki je danes 23-24 let, ne zna več govoriti hrvašk, srbo-hrvašk, karkoli od tega. Nekdo, ki pa pride iz Srbije sem, pa je lahko star 15, ne. Ja. A veš, bo pa tukaj tudi 23-letnika, ki ne zna srbo-hrvašk, nasmeju. Zaradi tega, ker mu, tudi če ne bo razumel vseh besed, mu bo pač fani, ne. Pa zato, ker pač smo mi navajeni, da so vici o muji in hasi bili vedno v srbo-hrvaškem jeziku, ne. Tudi če si ga slabo povedal. Ali pa ne čisto razumel. Veš, je na koncu bil nek panč, ki je bil, ne, ponavadi še s kakšno kletvico podklepljen, kar spet imajo, recimo Hrvati pa Srbi ful prednost pred nami, kar vidim, recimo na panču. Ko on pošle v PM vse po spisku, je to ne, a veš. Jaz, če rečem kaj več kot vrag te pocitra, je že bed, ne. Ja, že malo awkward rata. Ja, veš, kva koneš zdaj. Ampak kak je, no, to ni. Tako da, ja, Slovenija je mogoče malo premehna. Mislim, mi delamo ta stand-up komik leta, ne, ki ga je v bistvu začel Vid Valič, skupaj s Kolosejem, pa takrat še Špasom, pa se je Špas umaknil, Vid itak nima časa, ker ima druge šove. In pa sem jaz to prevzel in v bistvu prek tega svojega ceha za smeh, ne, ki je ta nek moj brand, v katerem probam, veš, nekako združiti vse te komike v nekaj, pač glih to, kar smo prej rekli, to je neka obrta, ne. Veš, in meni se zdi ta ceh za smeh ful en tak. Ne, pa se ti pa ceh je, ker je ceh, lej, se jaz to že cel cajt govorim, z vsemi tremi, ki sem govoril, ne, jaz mislim, da to si folk najmanj predstavlja, to res niso samo ljudje, ki grejo gor, pa so smešni, pač. Ne. To je res craft, pač, to drugačno, jaz zdaj, sploh pa, ker sem z njimi govoril, tako, ne, drugač res ne moreš več to reči, no, da je to res obrt, jaz ne vem, druga... Ja, mislim, najbolj je obrt od vsega. Ja, od vsega, ne. Pač ti se moraš, mislim, tako kot nekdo, ki je obrtnik, ki je odvisen od tega, kar on počne, ne, se pravi, zdaj, če on ne dela dober, pač njegov izdelek ni tako dober, je tudi prodaja tako slabša. Ja, točno to je pri stand-upu, veš, ni šiht, meaning, greš za 8 ur na dan, ne, ampak je šiht on, ki včasih, ne vem, sploh v decembru je treba stisniti 24/7, veš, po pol januarja malo spiš, če ti rata, ne, upaš, da bo denarja si toliko natekel, da boš lahko malo spal, veš, pa spet imaš nek drug termin, ki malo več pišeš, ki moraš definitivno veliko pisati, to je tle spet v tej Sloveniji zelo problematičen. Trg je toliko majhen, da se ti ful hitro zgodi, da se ti ljudje ponovijo, ne.
Veš, nastopaš danes v Ljubljani, jutri v Celju, pojutrišnjem v Mariboru, a istih 20 ljudi te gleda. Ne? Ja, ok. Viš, Ker so študenti, pa ne vem, recimo, da je Mariborčan, ki je študent v Ljubljani, pa ima punca v Celju. Definitivno ga imaš v vseh 3 nastopih in to ni toliko malo primerov. Ja, ok. Tako da to je. No, ampak gled, to, kar si rekel, ta klub, ki je v Zagrebu, Ja. tam pa lahko je pač kritična masa pač taka, da lahko tistih 6 dni furaš. Ne? A je to samo zaradi kritične mase ali še kaj drugega? Mislim, a je sam ta volumen ljudi naredi svoje? Ja, mislim, da ta milijon, koliko jih Zagreb ima, ne, je kar fajn. Čeprav mi tudi v Zagrebu delamo Punch festival, ne, ga delam s to isto Marino, s katero vodim klub. In v Zagrebu nikoli ni toliko ljudi na Punchu, kot v Ljubljani. Ne. Aha. Pa je karta tretjina cene, kot je tukaj. Ne. Pa se ljudje tam pritožujejo, recimo, ne vem, če je tukaj karta dnevna 16 evrov, ne, se pravi ta na dan, ta maksimalna, kot lahko plačaš, še vedno mi dva s Tinom prodava veliko kart na dan. A ne, se pravi, eni ljudje, niso zadosti se potrudili, niso bili mogoče dosti hitro obveščeni, bla, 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 je tudi v unem koncu počitnic, ki si glih iz morja vletel, pa greš pol na Punch, ne. Če nisi toliko brihten, da si že februarja kupil karto, ko si pa dobil 4-dnevno za 34, ne, kar je tako 50% v bistvu off, ne. Skoraj, da sem šel na, kaj se že, kuponko pa tem. Ja, ne enkoli na kuponko. Ne, ne morem. Razaprem. Možda je s kakšnim vodnik naresim. Ja, ne. Sam boš mogel... Nekaj so Sam legitimni. pol. Nekaj so legitimni. Ja, okay. Ne, ampak ok, pa še za Zagreb, nekaj to mene, ta del me res zanima, ker v bistvu to sem prek pižame, oziroma ta klub sploh obstaja. Ne. Pa to sem že malo s Tinom, sem največ o tem govoril, pa to si že malo omenil, ta jezik, pa, ampak tudi Slovenci tam v Zagrebu nastopajo. Ne? Ja, pa radi jih imajo. Mislim, jaz tudi, mi tam recimo delamo impro enkrat na mesec v tem klubu, smo pač ena ekipca 4, ki si upamo to delati v srbo-hrvaškem jeziku, pa zdaj nobenemu ni to niti materni jezik ali pa neki, mislim, je Janez Trontelj, ki je Janez, a veš, mislim, se pravi, nehimo takoj, ne. A veš, pa dobro, je Nina, ki je po eni strani, mislim, da srbskega porekla, pa je Dule, ki je malo Hrvat, pa malo Bosanc, ali ne vem, kva točno je že z njega zmešan. No, v glavnem, pa jaz, ki sem tudi čist pač Slovenc, ampak kako je zdaj tam 3 leta na pol živim v Zagrebu, ne. Ampak gre bolj za to, da Hrvati nimajo problema s tem, da če mi pridemo tja in se potrudimo govoriti hrvaška. Ne. Tudi če nam ne rata, oni to ful podprejo, imajo ful radi. Ne vem, Tin Vodopivci je nastopil po moje največ od Slovencev, Hrvaška, Bosna, Srbija, Črna Gora, Makedonija. In je bil posod ful dobro sprejet. Ponavadi boljš kot domačinja. Ne. In obratno je pa vedno, tle Tin nikoli ne bo nadmudrijo, ne vem, Marine, Domagoja, Ivana Šariča in enih takih, ki pridejo sam sem, pa stopijo na oder, pa je tako, sam je čist drugače, on ima, recimo, pride na Punch, 2 leti ga ni bilo, on pove svoj 2-letni best of, ne, Tina smo pa pač včeraj gledali na televiziji, predvčerajšnjem Gromki, 3 dni prej na meni privat zabavi, itd. No, pa se to sem da glih hotel vprašati, pač ta klub v Zagrebu je mišljen tako kot klub za komike, kjer lahko testirajo tudi nov material, ne. Ja, mislim, zelo ampak mešamo. No, ampak ta del me zanima, pač, zdaj, ko so te, pač, zdaj že ta glup moj vprašanje, kako je internet prišel, ne? Ampak to resno me zanima, a ste tam kaj omejen, da se ne sme snemati, ali pa veš kakšne, a so kakšne, ker jaz si ne predstavljam, da bi, mislim, hitro bi te zadeve ven prišle. Veš, v Sloveniji se mi zdi, še zmeraj si mal douchebag, če greš v cvetličarno, pižamo poslušati, pa telefon vam potegneš, pa kasneje. Mislim, ti si mal tako, veš, če pa to se ve, tam bo pa stand-up in je zmeraj stand-up, ne? A so kakšna pravila? Ali... Ja, so. Mislim, mi kar striktno zahtevamo od folka, da ne vlačijo ven niti telefonov, niti pa imamo kar zaenkrat nas kar ubogajo, no. Mislim, se nam zgodi glih, recimo na Punchu, vem, da se nam je pozim zgodilo v Cankarjevem domu, da je model, ne vem, jaz ga nisem videl iz odra, ampak pa Marina ga pa je, ki je bila 4. ali kjera, pa tam človek snema, zgleda že celo predstavo in pa ga res gledam. In pa smo šli do njega, pa smo tako, da ne tega dajati na net. Ojo, kako ne, jaz sem vam mislil reklamo narediti. Ja, no vse, my point exactly. Ja. Mislim, ljudje tako razmišljajo dostakrat, ne. Zdaj, jaz kadar povezujem, pa tudi vsi ostali, ki povezujejo, ali pa
pač nekdo, ko pač tam prvi gre na oder, ponavadi probamo jim to nekako razjasniti, ne. Kar bo danes šlo na net, bo jutri skoraj neuporabno, ne. Je glih obratno, kakor recimo v muski, ne. V muski je tako, kot 300 ti slišiš komad, postane hit, tudi v tvoji glavi, ne samo od zunaj. Ja. A veš, vsega hudega se človek navadi, ne. Ja. Da lahko tudi pol poslušaš, ne vem, Siddharto. Ne, vse kul. V komediji je pa kontra, ne, veš. V komediji pa, kad slišiš joke ta tretjič, pa ga znaš v bistvu že povedati. Ja. Čeprav, no, je tudi pol tle moje razumevanje tega, se malo mogoče razlikuje od recimo, ne vem, konkretno Perica, vem, da bi rekel točno tako, kot sem zdaj jaz povedal, ne. Jaz pa mislim, da ima Perica par jokov, ko jih jaz lahko slišim 100krat na netu. To je res. Pa jih bom pol v živo videl, pa mi bojo še vedno smešni, plus da sem začenjam opažati v folku, koliko jim je fajn, ko poznajo joke, ne. In pol imajo sabo enega frenda, ki pa ni toliko reden obiskovalec stand-upa in pol mu že on, zdaj pa bo, ne. In to je spet en čar dodaten, ki pač more nam pomeniti nekaj več, ne, ampak vseeno, da bi se to šeral gor pa dol na veliko. Angleži imajo recimo prav agencije in Američani, ki striktno čekirajo po netu. Pač ti podpišeš z njimi neko pogodbo in jim nekaj denarja daš in oni čekirajo skozi po netu in kjerkoli se pojavi tvoje ime. Take down notice in juriš. Ja, ful hitro. Zato tudi teh mladih oziroma teh komikov, ki danes več redno nastopajo, zelo malo vidimo na netu. Veš, to pa sploh ne bi pomenilo. Ja, okay. Zelo pozno se to zgodi, ne, recimo. Zdaj mi lahko danes gledamo praktično vse, kar je George Carlin povedal, a ne. A veš, zato, ker zdaj nobenega to več ne mota, ne, ker uživo tega pač jebi ga ne bomo še več gledati, ne. Veliko težji pa nekaj novega, kar je naredil kdorkoli od teh, ne vem, že recimo Izard. Ni šans, da boš ti njegov šov zdajle, tako trenutno nastaja, videl na netu, preden bo izšel na DVD-ju, ne. Mislim, so šanse verjetno, ne. Ampak ni, zelo, ne, pač vedno imaš valjda folk, ki znajo, da to gor, vedno imaš folk, ki znajo to posneti, tako da jih ni, mislim, saj imamo filme iz kina posnete s kamero, okay? Ne vem, kdo to hoče gledati. Pač, kdo to hoče gledati, ampak ajde, imaš. Ja. No, ampak to mene najbolj fascinira pri tem, tako kot sem rekel, ker jaz sem tudi dosti tega mnenja, da še zmerom komik lahko preseže to, da je joke že 3krat bil slišan, ne? Ampak se mi zdi, da tam sploh ni to, saj tako, zdaj na pamet govorim, ampak se mi zdi, da ni to kot komika odvisen, kot od šale odvisen. A veš, se mi zdi, ker tudi Perica imaš pa kakšne šale, mogoče, kad bi jo ta sedmič slišal, zdaj sem jo pa 7krat slišal. Ja, sej. A veš, ko, pa on je vrhun, a veš, ko, pa je res, mislim, kar so Slovenija. Ne, pa komorkoli od njih, ne, recimo, ne vem, sej tudi, ne vem, jaz mislim, da je zdaj v Sloveniji ene najbrž med 5 in 10 vrhunskih komikov, ne. Takih, ki tudi v bistvu živijo nekako od tega, kakor mislim, eni po liniji, ne vem, mogoče malo bolj vaškega prebivalstva, kot sta zdaj pač Udar po moško z Vidom pa z Denisom, a veš, pa drugi pa taki, ki se res striktno držijo nekega res tega pravilnega stand-upa, tako, ka more biti. Tukaj so pa, ne vem, Perica, Pižama, Tin. No, ampak kaj je ta razlika? Kaj je ta tako, ka more biti zate? Ne, veš zakaj? Zato, ker ti si, tle si ti zanimiv sogovornik, zaradi tega, ker tako nimaš, a veš, vse vidiš, ne? A veš, ti si vsaj toliko distance imaš, a veš, kaj to pomeni, no? Kaj to pomeni? Mislim, jaz nikoli nisem hotel biti toliko rigorozen pri temu, kakor smo na začetku bili, ne? Ker pač na začetku je bilo to recimo vsaj tle pri nas 5 ljudi, ne? Se pravi Perica, Pižama, Mladen Pahovič, ta Rok Zdagava, ki ga ni več. Pa Maljo, ki je v bistvu bil z nami na 2 predstavah, pol je pa dobil nek job. Ja, se še zdaj v Kopru, veš. Ja. Se na radiju še delal. Ja, na radiju. Pa tudi vem, da je 2krat nekaj zdaj nastopil. Ja, pač Maljo je bil v prvem planu mišljen, ampak pol, ker je dobil job, ni v bistvu šel zraven, smo mi iskali 5, rekli smo 15 mora biti, ne. In pol se nam je par ljudi ponudil, no, in pač ta Rok si je prišel, jaz sem mu rekel, daj, prid nastopati tam, res so bili najtežji možni pogoji, sploh za 5 ljudi, ki so tretjič v lifeu nastopali, pa njega, kaj prvič, ne. Ne vem, tam pod Dvornim barom, kaj je, Dvorni trg, ne, je pač bil nek odrček 27. decembra. Razumeš, ljudje hodijo mim in pač Rok si bil en, drug je bil pa še, kaj je že on, Basta, ne vem. Sej. V glavnem, on ni
tudi takrat mu niti, res zmrzno je zmrzno, pač pojedel ga je -20. On je po 4 sekundah meni mahal, lahko prideš, ne. Ampak to se je vsakemu od nas zgodilo, ne. Tudi meni se je ta prvič, ko sem na kongresnem nastopil, bilo je tako, da je bil najprej freestyle rap, pol je bil stand-up comedy, pol je bil pa TBF, ne. Se pravi, publika, ki je prišla tja, ni imela veze, kva je stand-up, sploh, ker je bil to nek tretji nastop, mislim, to je bilo pred srečanjem s Perico, po moje, ne, se pravi. In Pižama je nastopil, Napotnik je bil tam kot povezovalec, zdaj ona dva sta med reperji oba dva fajna, ne, pa so bila pa jaz pa en Gogi iz Metelkove, ki smo pa tako popušila oba dva, da sem napal, lahko prosim nekaj narediš. Tako da vsem se nam je to zgodilo, tudi Perici se je zgodilo, pa je vrhuncev. Pižami ne vem, če se mu je, sam na neki dekliščini enkrat, veš. To nočem imeti slike v glavi. Resno, to je odlično. Hvala za, Ampak kaj je ti sprav? No, se to, kar si rekel, da se niste hoteli tega toliko držati. Mislim, da ti nisi bil, veš. Perica je bil takrat zelo na začetku, pa mislim, da je tudi Pižama, pa tudi pol kasneje, ko smo začeli s Tinom, pa z obema Klemnoma, se pravi z Mahlerjem, pa Bučanom sodelovati, je se zelo neki, pač gre za to, da probaš biti čim bolj pure stand-upper, oziroma da probaš čim bolj pure delati to, se pravi, ti si avtor vsega, kar boš povedal, ne? Ok, to pravilo jaz mislim, da moramo držati se tega pravila, vsaj, ne? In pol pač, da je joke pač setup punch, da si ti na odru z mikrofonom in to je to, ne? Pa so pa zdaj variacije, ne? Zdaj so, recimo Klemen Mahler je vrhunski imitator, ne? In zdaj tukaj, ok, ko smo pa avtorstvu, težko je biti imitator, pa biti 100% avtor, ne? Če pač uponašaš kogarkoli, ne, je fajn, kakšno njegovo besedo se uporabiti, kdaj pa kdaj, ne. Ampak ok, on recimo Mahler zna točno to, zakaj ga jaz med vsemi imitatorji najbolj cenim, pa tudi recimo Loga postavimo med stand-up komike za razliko od, ne vem, mogoče Slakonje, ki je samo imitator, ne? Ker pač on vzame en lik, ga skine 100%, ampak z njegovim glasom in z njegovo mimiko in to je, govori nekaj čist drugega, ne, se pravi, in dela zdaj res joke, ne, dela, ne vem, imel neke himne Martinu Strelu, pa je ponašal 20 različnih slovenskih pevcev, kaj bi oni naredili, ne, itd., ne. Pa dobro, ni bilo to vse, kar je delal, ne, ima tudi drugače, ne, se pravi, ok, eno je zdaj to imitacija, ki ni čista oblika stand-upa, ampak jo lahko noto pelimo. Eno je uporaba nekih propsov, ne, se pravi, veš. Carrot top, pač. Ja, ne. Veš, se ful časa smo se vsega tega izogibali, ne, ampak pa vsak od nas je prej ali slej nekaj že najdeš, ne. Pol je petje, ki je zelo simpel oblika komedije, sploh, če vzameš en komad, ki je znan, pa sam spremeniš tekst, ne, pa narediš tako, da lahko je tekst tako 90% isti, ti pa sam zaključke malo zamenjaš, da so smešni. Tukaj si zelo hiter dobil publiko, ne. To je res, ja. Če znaš pa še malo kitaro igrati, ne rabiš še znati sploh velik, ne. Tlej, zadosti to, ko jo znam jaz. Si pa dobil itak folk, ne. Ampak spet moraš paziti, kje pa kdaj, ne. Je bil nek Anglež, vrhunski v tem, kar je delal, ampak ne na panču, ne. Kjer je 1200 ljudi, mi je bilo tako malo, ok, nismo pa šli kant avtorja glih poslušati, ne. Plus, da je bil v angleščini in ga malo težje razumeš, če bi ga pa pripeljal v kjerkoli klub, ne, pa je lahko to ali Metelkova, ali Cvetličarna, ali zdaj Forster, kjerkoli plac, kjer smo delali stand-up, bi pa siguran potrgal, ne, ker bi imel tistih 100 ljudi, 200 mogoče, ki bi vedeli, kva gledajo, ne. Tako da vedno je tako zelo. Pol je pa tle zdaj, ker sem glih pač prej rekel, udar po moško, pa ostali, ne, mislim, jaz ne ločujem tega, ampak pri udaru po moško, recimo, ne vem, sploh Denis, ki ni najprej se rodil kot stand-up komik, tako kot se je vid, ampak je najprej na radiju tok in tok let in ga ljudje v bistvu imajo najprej za neko ikono, pol pa mogoče stand-up. Onega mislim, da danes ne bi rabila napisati udar po moško stand-up komedija, ker bi ljudje prišli na udar po moško, ne. Una, dva, ta smešna, ne, tako, a veš, neki. In zdaj recimo Denis kar neki vicev vmes zapakira v neko svojo zgodbo, ne, kar se mi ful trudimo, da ne bi.
pa tako, ima tudi neke take zelo čip imitacije, ampak ja, to je nekmu folku je všeč, a ne, zdaj, če jaz znam še kar dobro oponašati Janšo, bo to šlo kjerkoli v Sloveniji skozi. Več ali manj, ja. Ne? In so tako, mogoče malo bolj na prvo žogo, ampak zdaj, če si tle striktni stand-up komik, boš rekel, ok, to meni ni cool, to je na prvo žogo, ampak ok, da skasirate to keša, da očitno delate nekaj prav, ne. Tako da zdaj jaz kot menedžer ne smem tako gledati. Ja, razumem. Jaz kot komik pa lahko. Prej si rekel, da si pač povezovalec, jaz sem te tako videl na odru. Ja. Ker ti se mi zdi, jaz tega recimo nisem vedel in potem, ker sem s temi tremi glikle o aparatu sogovoril, da v bistvu je ta prvi komik, ki gora pride, ne, če ni povezovalca kot tazga, se v bistvu malo žrtvuje, ne vem, kjer mi je že točno to rekel. Perica, ampak jaz o tem res nisem nikoli tako razmislil, ker štekel sem poanto warm-up gaja, to sem nekako razumel, ampak kot povezovalc se mi zdi ti, ne, tako kot si ti tam delu, ko vsazga napoveš več, ne, ti pač res držiš v nivo, mislim, ker to, meni se zdi to dosti zajeban, mislim, se mi zdi, da se moš mogoče bolj prilagajati, kot pri samo stand-upu, ali ne, ja. To ti povej. Ja, v bistvu je tako, kakor smo, na začetku se je sicer ta zadeva zgodila tako, da sem jaz bil malo bolj len, kakor ostali štirje, ker smo mi pač bili komikaze in smo rekli, ok, vsak napiše 17 minut materijala, pa se bomo pa menjali, kdo bo povezoval. Ne? In v tem primeru je bilo mišljen, ko bo povezoval, se bo malo žrtvoval, bo razseckal svojih 17 minut v 4 ali 5 kosov in bo pol v bistvu povedal 2 minuti šale, napovedal ta prvega, 2 minuti šale, drugega itd. In jaz nisem takrat ali imel časa ali inspiracije ali česarkoli in sem ta prvi dvakrat jaz bil ta povezovalec. Imel sem zelo močno impro zaledje, to pač Mava in jaz in Pižama, tukaj sploh v tej ekipi, in sem lahko tudi s publiko delal, se pravi, lahko sem tudi kaj naredil direkt. Pa je pa to začel ratvati en bolj moj, to je ena moja posebnost, se pravi, danes sem v bistvu edini, ki pa delam pretežno to, se pravi, lahko je Tin Vodopivec povezovalec, ampak on je še tudi takrat, ko je povezovalec bolj komik. No, se na to sem cikal. Raztrga svojih na 5-minutne sete, pa je mogoče isto Pižama, ki je meni sicer vrhunski voditelj, ampak tako. Jaz pa res delam pol res to golo MC-anje. Ja, to je razlika, ne? Mislim, to je razlika in tudi, recimo, ne vem, jaz sem zanj imel ene delavnice tega povezovanja še za par teh mladih, ki so rekli, mi bi tudi kdaj povezvali, pa ne vemo kva, da nam ti povej kako. Pa smo se tle dobili, smo tam neki sem jim jaz v 3 urah, se ne moš ful veliko povedati. Mislim, tako kot delavnice stand-up komedije, jaz lahko teorijo razložim v 20 minutah, gre bolj za to, da gre za neko rutino, da se to dela nekaj časa. In pa smo se pač parkrat dobili, pa smo jih dali na oder, pa sem jim jaz povedal, kaj delajo prav, pa kaj narobe. To je spet uno, če ne znaš sam, pa drugi učiš. Ta tvoj self-deprecating, to, kar sebe malo non-stop, to imaš ti non-stop, kar je meni super. To vam kar reče. Se mi zdi, da to pri nas malo ljudi dela. A veš, kaj je self-deprecating zelo v slovenščini, kako sploh to reči, zdaj bi mogel biti Pižama zraven. Samo ironija. Ja, samo ironija, recimo. Mislim, da tega je malo premalo pri nas. Mi nimamo ljudi, ki bi bili jezni nase na odru. Tako, zares. Tako, jaz to ful pogrešam kot obliko humorja, resmo, tudi pri stand-upu. Ja, ker v bistvu je od stand-uperjev mogoče to še najbolj imel Pižama, ampak on največ na svojo vizualno podobo, kar so mu pol v nekem momentu ljudje malo zamerili. Jo, ti skozi samo o tem govoriš, koliko si debel, pa je pol čist nehal, pa mu še vedno to govorijo, kdaj ne. Veš, ko vidiš, koliko eni, vidiš, kdo spremlja, kdo pa ne. Ampak okej, to je bila ena od recimo njegovih kvalitet, da je znal iz sebe na ta način delati norca. Jaz pa ful rad to v bistvu počnem. Tudi zato, ker kot povezovalec zelo rad tudi se, mislim, napadem dobesedno tudi publiko. In zdaj, če si ti zelo na začetku pokazal, jaz sem čisto odprt pred vami, jaz vam bom povedal, da sem danes po noč mi ni ratal, pa da pač ne vem, ker sem se ga napil, mi tudi ni ratal, pa ker sem, tako pač grem včasih tudi v take zelo, že mogoče malo zelo osebne stvari, o tem, kako, mislim,
In sploh, če vemo, da veliko stvari, ki jih komiki govorijo, se je res zgodilo, ne? In da ljudje, ki redno hodijo na dogodke, zdaj meni verjamejo, da se to meni zgodilo. Mislim, imaš hiter to imel, ne? Plus da je tako, zdaj eni zvezo s svojo punco dajo zelo, a veš, to je tabu tema, ne? Zdaj jaz ne bom govoril, kako sem z njo v posli, ali pa zdaj jaz ne bom govoril to pa to, ne? Jaz pa rad vzamem sicer neke mogoče malo starejše stvari, pa jih povem tako, kot da so se danes zgodile. In zdaj, če kdo pozna, s katero punco trenutno sem, ne? Se pravi, zdaj nisem z nobeno, ampak okej, mogoče zato, a ne? A veš, on pa zdaj ne ve, s katero punco se je meni to zgodilo. Zdaj pa če jaz rečem, 10 let nazaj sem imel eno bejbo, in je bila taka pa taka, to nas v bistvu ne zanima. Ne? Če pa rečem, včeraj se mi je nekaj zgodilo, ne? Aha, in veš, meni pride kdaj folk po nastopu, pa tako, hej, sorry za to, no. Ne, it was a joke. Ja, pa ka. Se to je imel Louis C.K., ki je rekel, jaz sem bil prejšnji četrtek v lokalu, ni važno, kjer mu kaj tako lažem. Lahko tako obrneš, ne? Ne smeš tudi preveč razlagati. Folka ne zanima zdaj cela zgodba, kaj je od zadnji, pa kdaj si ti z njo začel, pa kaj se je zgodilo, pa kje, mislim, če govorim zdaj konkretno o tej punci. Ampak ja, jaz sem furat to, zato ker če na začetku jaz povem neke stvari o sebi, katerim se oni smejijo, ne, pa ne bojo zamerali, če potegnem koga od njih ven. Tukaj je pa pol zdaj, če govorimo o povezovanju, je zelo pomemben je ta vidik, da ti vidiš, kdo v publiki je tak, ki se lahko z njim ukvarjaš, ne? To je kar malo psihologije, take zelo hitre, ne? Ker ti vidiš, da se nekdo zapira vase, pa tudi, če si ga že najprej govoril, ga raj pustiš primeru, ne? Ker boš šel ničo, ne? Veš, in naslednji komik, ki bo za tabo gor prišel, bo buildu iz 0 oziroma iz -10 in si lahko tudi njemu šel ničo, ne sam sebi, oziroma no ja, se ta odgovornost, to sem jaz tudi recimo ena stvar, ki me je besnetila, koliko se res to navezuje in pol, še ti vmes preletiš, da se ta nivo energije, veš, koliko sem prej rekel, mislim, a ti imaš zdaj že nek barometer tako pri sebi, da veš, pri čemu si, pa je treba malo požežiti, da se malo dvigne, ali pa, ali ne, ali kakor kdaj. Probam ga imeti, pa tudi moram reči, mislim, sem zelo tleh, spet rečem, samo kritičen do sebe, kdaj po kakšnem nastopu, ker ni ratu, ne, in jaz rečem, evo, v istem placu smo, isto publiko smo imeli, pa, ok, komiki so mogoče malo drugi, ampak so pretty much isto močni, ne. Se pravi, če kdo zajebo, sem bil jaz, ne. In to je res, recimo, tle v Forsterju, ko imamo te open mic večere, ne, to je tako, folk, ki prije to gleda, ve, da bo imel na odru 6 ljudi, ki so zeleni v stand-up komediji. Eni čist zeleni, eni pa mečkan manj, oziroma so bili večkrat v Forsterju, to je pa to. In je zelo, zelo res odvisen od tega, kako se jaz počutim, ne. In kako začnem čisto ta prvi set, veš, čisto ta prvi 3 do 5 minut, a jih ogrem tako, kaj je treba, pa pol pride gor nekdo, ki res, mislim, imamo včasih kakšnega tazga, ki se mu ljudje smejijo sam zato, kaj je prišel. Ker bi bilo, ker je smešen, da je prišel. Se pravi, for completely wrong reasons. In takrat moraš ti biti ful močen. Prvič, jaz res zagovarjam to, da je zdaj, ena stvar je pač povezovalec večera, ni zvezda večera. Ne. Oziroma njemu je ratelj takrat, ko ljudje pridejo na koncu do njega in rečejo, se ti smo tudi 1-2 dobra joka, ti bi lahko tudi probal. In to je ful težko v svoji glavi, sploh če si ego, kar mi vsi smo, ne, ker če ne bi tega počeli, zdaj v svoji glavi se prepričati, da moraš ti biti ta. Ne. In to je težko kot komiku, komorkoli, mislim, doskrat se je to zgodilo, da nekdo je vzel vlogo povezovalca in zdaj prvi bil v redu, drugi bil dober, tretji je razfukal in zdaj pride povezovalec gor, ki bi mogel sam še reči, a smo se imeli dober danes, dajmo še en aplavz, pa povabimo vse na oder, ko ste nastopali. Tako delamo pri nas. Angleži niti ta del, oni samo rečejo, hvala, nasvidenje, pite dalje, ne, ker tam je zelo ta pivska, klubska kultura v stand-upu močna. Pa pač komiki v petkih, predvsem pa v sobotah nastopajo po 3-4 šove na večer, se pravi, on se vozijo, od dela in piči dalje, ponavadi kar za undergroundom, ki je najhitreje. In pri nas pa ni, pri nas pa imamo en šov, pa včasih kdo sklizne, pa ga polkar malo pogrešamo. No, pa je tudi Tin Vodopilc nastopil, samo on je pa že šel, pa so tako, zakva? Komu je? Dajmo mu ful na glas ploske, da nas bo slišal v ravne, pa je tako, kaj mi govoriš, ne, veš, mi ga hočemo zdaj, da mu ploskamo, ne. In to je to, kar moraš narediti. Marsikdaj pa pride gor zdaj ta povezovalec in pol
mater, ta je bil dober ta zadnji, bom jaz še 5 minut naredil. Ne? Ja. In lahko naredi ful dobrih 5 minut, samo ubije večer. Ne? Mislim, lahko je on zdaj sicer izpadel car, ampak ni to, kar smo hoteli mi zdaj vsi skupaj videti. Ja. Mi smo hoteli zdaj, da je konc, pa da mogoče spijemo še eno pijačo, pa da gremo počasi domov. Ne? Okay. Ne, vse to, kar sem jaz zdaj, kar jaz zdaj v bistvu prek vas malo spoznam, v bistvu čist prek aparatusa. Res sem predko videl parkrat to, ampak nisem. Ne, in za take zadeve mene najbolj zanimajo, te detajli. In sem si mi je zdel, da je ta. Nisem vedel, da je, jaz sem zmerno bil ful pamet, sem rekel, ok, stand-up je ful obrt, tu ni more ful delati, ampak je cel ta nastop, ki so 3 skupine, to je to ene logike, ki jo vi vam čisto samoumevna že, ne. Ja. Pa mislim, da jo folk ne vidi, ne, folk sam vidi enega, ki prije na mikrofon, pa naslednjega, ki prije na mikrofon, tako. Tudi, mislim, je zelo različne logike so tudi tukaj. Ja, se to, ne, ja. Tudi od tega, kakšen večer delaš, pa kaj hočeš, da se zgodi, ne. Ker, recimo, ne vem, glih včeraj sem se z enim mladim komikom to pogovarjal, pa mi je rekel, zakaj vedno, ko je ta prvi, je vedno ta zelen, ne, ker pa zdaj seveda on pričakuje, da bo on drug let na Panču, oziroma letos, ne, pa da bo dobil to vlogo. In zakaj je ona, ne, zakaj ne bi naredil, da je mogoče drugi najboljši komik, pa pol ona, ne. Pa zadnji je pa seveda prvi najboljši komik. Ne. In sem jaz rekel, da to smo že probali. Ne. In eno leto smo dali vidu Valiču to nalogo, da je otvoril Panč, se pravi ta večer, in pol za njim je bil en, ne vem, manj dober kot on, in smo rekli, on mu bo ful ogrev, ful bo zalaufal, bo prišel ta drugi, bo sam v bistvu ustal na tem nivoju, tudi če ne bo šel čez, ni panike, ta tretji bo pa že potrgal. Ni bilo tako. Ne. Pač folk je zdaj prišel že na en nivo, ne, in zdaj prišel nekdo, ki je slabši od tega, in je, kaj je to zdaj? In so toliko padali, da je ta tretji imel res hard job, ne. Ja. Kjer sem jaz malo zdaj spet kot povezovalec lahko pomagal, ne, to je zdaj tukaj res moja najbolj naloga, ne, včasih tudi spustiti, ne, ne vedno sam. Tudi, aha. Ja, jaz se sicer doskrat malo norca iz tega delam, pa folk se temu smeje, ampak res tako mislim, ne, pa če včasih rečem, da, jaz sem tle tudi zato, da včasih povem ful slab joke, zato da unkal za mano prišel dobro izpadeni. Ampak dejansko, če se ti zgodi, recimo, ne vem, da imaš 5-6 komikov, ne, tako imaš pri teh tam mladih, jih je pač več, ki imajo po 5-6 minut. In zdaj recimo ta tretji je ful raztrgo, ne. Zdaj tam delamo žrepa, ne, ker hočemo, da je čim bolj enakovredno, pa še tekmovanje je zdaj po novem. In zdaj ta tretji je čisto razbol, za ta četrtega pa jaz približno vem, kakšen je, in če bo na to prišel, bo ful preslep izpadel. Ne? In zdaj ima treba tudi folku dati. No, ampak je ta barometer, ne, tako sem si jaz to predstavljal, ne, ker to je že tudi kar umetnost. No. Mislim, ker to je pač zmerno, to, kar jaz zmerno pravim, nenaravno je, da en človek govori sobi ljudi, pač to ni naraven proces. To je čeprav, veš, ja, začeli smo, ne vem, saj po tej neki mitologiji, verjetno z Jezusom, ki je bil prvi stand-up komik, ne, ki ga je množica ljudi poslušala, on je govoril neke fore, oni so mu pa verjeli. Ja, pa so je res, ampak tako. Ne, ampak zato sem naprej za ta barometer vprašal, tako si jaz to predstavljam, da pač, kad toliko teh stvari vidiš, pač veš, kam iti, ne, ško imam jaz zdaj pri intervjujih, ker zdaj jih imam že 56, pa še prejšnjega naredil, tudi že malo, veš, tu ga malo noter čutiš kam, pa kok, pa kva, ne. Ja, in mislim, da, ker ta vloga, mislim, se mi zdi, da je doskrat prezrtno, ali pa imam jaz naroben občutek, pa vsi to vejo, pa sam jaz nisem vedel, no, ampak to je res neka, tako no, stand-up večer večjih komikov je bolj predstava, kakor 4 individuumi, ki po nesreču letijo, a veš, kar mislim, da ne vem, se mogoče malo zgubi, ne, in mi je pa všeč, da znate tweakati to, ne, to si pa nisem mislil, da se da. Nisem mislil, da se da, tako, da se sploh o tem razmišlja, v bistvu, da se pa da včasih spustiš za to, da, a ne. Ja, no, ampak, okej. Mislim, no in recimo na Panču je zdaj definitivno tako, da probava s Tinom narediti program, tako da gre na gor. Stopničke gor, ne. Se pravi, ta zadnji je najboljši, pa tako ne. Zdaj, glih smo imeli neko debato o tem, da mogoče s tem ne narediva ful usluge nekomu, ki je dober, ne. Pa je zdaj prvi, ne, in ga ljudje pol malo pozabijo, in tudi če bo drug let, drugi, tretji, ne bojo zaradi njega prišli. Se pravi, tudi sep ne narediva usluge v tej fazi, ne. Ampak okej, pač računamo na to, da te komike, ki jih mi da pripeljamo na Panč, vsaj par ljudi že pozna, zdaj jih bo par ljudi še enkrat videli, pa jih bojo še bolj spoznali. Bomo vedeli, mogoče bova
tudi probala tukaj kakšno strukturo spremeniti, ne? Ampak definitivno ne nares tega, da bo nekdo, ki je čisti novinc, ne vem, pa nastopil četrti, pa za njim sam še ta glava. Ja. Pač bo šel folk na WC vmes. Ok, pa zdaj, ko smo pri novincih, to sem že hotel vprašati, te delavnice, ki jih imata, ne, pa s Tinom. Mislim, koga tam, pa se ne da vi iščete koga, se štekam, da se to folk parjava, ne, ampak koliko hitro saj vidiš, pa to se zdaj že spet duši vprašanje, ampak tako, a je ta neka notranja stand-upovstvo, ki ga ima človek, ali se da vse naučiti? Pa zdaj pozab, koliko bo ta človek pa res dober. Jaz sam govorim, da sploh štarta nekdo, ne, a je neki, za kar imaš predispozicijo za to, a lahko priješ kaj, nič ne veš, pa ti pa vse neki rata. Mislim, tako kot pa v vseh ostalih umetnostih je. Ja. Pač fajn je imeti malo, Angleži rečejo, you've got to have a funny bone, ne. Zdaj, smešno kost, verjetno ne bi bil dober prevod v slovenščini. Se pravi, moraš imeti smisel za to, kaj je smešano, ne. Zdaj pa eni pridejo s tem smislom že na delavnice, pa pol ni nujno, da so najboljši, ko se te delavnice končajo. Eni pa pridejo, ko je tako meni od prve minute, ko mi dva tako narediva, da jih že ta prvi dan takoj marš na oder. Ne. Zdaj pa minuto govori nekaj, kar se tebi zdi, pa ni važno, lahko sam se predstaviš, lahko poveš vic, lahko nekaj, ampak že tam vidiš, kako človek razmišlja. Ne. In zdaj pa enih, ne vem, imeli smo enega Bosanca, Huseina, mislim, se še zdaj tle ne zelo redno nastopa, ampak k temu modelu pa ni jasen sploh, kaj smešam, ne. Ampak se je razvil. In zdaj danes je ful odvisen od tega, kakšen dan ima, lahko res raztrga, lahko je tudi zelo slab. Ampak recimo, ne vem, Uroš Kuzman, ki je ta trenutno aktualni stand-up komik leta, ne, se pravi, je zmagal na tem zadnjem, tam je bila kar hecen, ker tip ni imel Facebooka, Facebook je pa zelo pomemben tle tudi pri glasovanju, pa tako, kako ne zdaj njega tegam, če ga ni. Če ga ni, ja. Ampak okej. Drugač pa doktor matematike. Pa tako. Aha, ja, se. In on je zelo matematično naredil ta svoj stand-up v glavi, očitno, ne, ker prve 3-4 je bilo tako, on je malo iskal, on je malo gledal, on je ni vedel, kva če zdaj, pa je imel neko foro, pa ni vedel, kako jo narediti, pa smo mu mi da pomagala, pa ne. Sploh pri tej generaciji, ki je bil on, je Tin bil zelo aktiven pri temu, da jim je tudi pomagal pilt fore, pa ono, pa tretje. Čeprav je najna v bistvu glavna naloga to, da narediva, recimo njih 8 ponavadi, 8 do 10 pride na delavnico in zdaj, če jih 8 pride, hočejo narediti 8 komikov, ne enega. Mi Battle Royale to, there can be only one. Pač, ne, pa tudi, mislim, nočejo, da je 8 istih, no. Hočejo, da vsak razvija svoj stil stand-up komedije in da mu ga pa mogoče sam malo usmerjava. In delavnice kot take, mislim tako, ker mi narediva program delavnici to 2 A4 strani, ne, in to je pretty much to, ne. To je to, kar je zapovedati, ne. Mislim, tudi povabva Perico zraven, ki ima recimo enkrat, to recimo traja 10 tednov, vmes, se pravi, vsakič se gre saj za 2-3 minute vsak na oder, ne. Kaj smo se prejšnjič naučili, pa damo zdaj noter, implementiramo, pa v bistvu se pil nekih 5-6 minut, ki jih na končni produkciji povajo pa nekmu folku. Vmes se naredi še 2 nastopa, en je za zelo ožje frende, en je za majčken bolj povabljeni, komiki vedno pridejo, pa malo pokomentirajo, ne. Mislim, probamo delati tako zelo družinsko. In pa od njih, eni se še danes ukvarjajo s komedijo, eni so prišli samo zaradi tega, ker jim to lahko na jobu pomaga, ker to res lahko ful pomaga ljudem, ne, ker ratejo ful bolj odprti, pa ni važno, kaj delajo. Ne. Ni treba, da oni kdaj v življenju rabijo delati za neke prezentacije ali pa imeti nastope ali pa ne vem kaj. Tudi, če si ti slikar v končni fazi, ti lahko pomaga to, da si prišel mogoče na stand-up ali pa na neko drugo retorično delavnico. Zato, ker nek ta ne vem, tudi mogoče samo spoštovanje ali pa neki to razvijaš. Odprete, ne? Če ne želite, odprete. Ja, odprete. In tako, no, se pravim, to je pač res lahko na par strani se zdaj napiše, pa ti jaz to zdaj dam, pa ti to imaš, ne, pa si prebereš. Ne, pač ta praksa mora biti. Ampak gre za to, da glih zaradi tega jaz tudi hočem, da to traja več tednov, ne, meni se recimo zdaj povabili na celjski nek festival komedije, da bom tam zdaj mentora, ne.
In zdaj oni bi najprej to naredili eno vikend delavnico in sem rekel, lej, brez veze. Ne. V vikend delavnici jaz lahko povem vse o stand-upu, ja? Samo oni ne bojo pol stand-up komiki nikoli. Ne. Če pa zdaj naša želja, da saj enega ali pa dva naredimo, pa dajmo to raztegniti. In smo zdaj pač raztegnili na več tednov, zato da je vmeš čas. Ker pač najbolj pomembno je, da jaz za njih mogoče malo prisilam v to, da oni pišejo, da oni delajo, da pridejo, da nekaj povejo. Ja, ka šola. Ja. Lepa. No, ajde, zdaj greva pa na strojno in programsko opremo. Zdaj je full weird segue, ampak je šola, recimo, da to funkcionira. Ja, kaj imaš? Kva imam? Mac fan, totalno. Aha, ok. Zdaj imam MacBook Proja, pa imam iMac Pro, ali kako je, ne, v glavnem. A ja, to je staro, srebrno imaš, kišto. Ne, nimam kišto, aha, se pravi ni. Ne vem, kako se mu reče. iMac imaš, take z tamle škatla. iMac je. V redu. Kjera, ne. Tolo, zdaj da mora povedati, da v kleti sediva, ne. Ja. Pa da je randomly škatla od iMaca na enih stolih. Tako da, ok. Ja, no, to je ta. iMaca pa MacBook Proja, v redu. Pa pač valjda iPad 3, iPhone 4, čist razsuto že. Verjamem. Tako imam, da je... Se kar z enega van, ki itak pol boš za programe govoril, a Aha, boš tako mogel pogledati. V en žep. Žepov imam preveč, a je to strojna oprema. Veš, imam od zadnji nalepko, ne? Ja, ker je že počel, ne, v zadnji. To, ki je razbit od zadnji, da sem ga mogel s pinceto sestaviti in pa sem dal nalepko čez. Ampak zdaj, ker se je to zgodilo, sem jaz še vedno toliko navdušen nad njim, ne. On je prestal pač poleti iz 4. nadstropja na beton, ne. In ne, Ok, dela, pole, ne. ja, dela. Bil je pa tudi, to je ena hecna zgodba, bil je tudi že v Dravi, no. In to nekih 48 ur. Ne vem, pač... Ne razumem, kaj v vodi je bil 2 dni. Ja, zdaj ne vem, kdaj v tem času je prišel ven, ampak ajde, rečemo 2 dni, ne vem, je bilo čisto 48. Ok, ja, sem preveč. Minil je pač ful časa, med tem, ko sem jaz to pač vrgel v vodo. Ja, ok. Nekaj se je zgodil, pa se se me je kar strah vprašati, tako da gre čez, ja, padli v vodo. Padali v vodo in pol čez 2 dni so meni to neki te, ki se na skuterjih vozijo po Dravi, dostavili v hotel. Jaz pač delam na Lento in sem jaz to dobil nazaj in je delal. Tako, nič se ni zgodilo. To je čudno, veš. Ja. Ok, ampak fair enough. Ja, okay. Lej, moj dela, zdaj ne bom govoril, dajte metati v Dravo 2 dni lahko. Ampak tvoj dela. Moj dela, ne. In to je bilo potem, ko je bil že razbit, ne. Ja. Ful je enih možnosti, kako bi voda not prišla. Ampak je preživel, tako da ja, sem ponosen na njega in ga nočem še zamenjati. Čeprav se mi pa zgodil, to mu ne bo ful reklama, mislim, da glih 3 tedne nazaj, da so mi šli vsi kontakti. To je pa Apple in sinkanje, stari. To pa jaz ne, mesti nimam. Ja. Na Androidu se to ne zgodi, ne da bom zdaj jaz un model, ampak tam se res. To sem zdaj že od parih ljudi slišal, ja, da pač neki... In ker jaz sem sicer fan stvari, ne pa tok ta prav uporabnik, kako bi se rekel. Ne? Mislim, jaz imam Mac, ampak ga verjetno ne uporabljam čistko, kot bi ga... Ne, pa sej važno je, da ga uporabljaš. Ja, ampak recimo, če bi jaz, recimo Jonasu sem rekel, ne, ja, to se mi je zgodilo, pa rekel, pa vse imaš vse v cloudu. Ja, imel bi. Ja, če bi imel. Ja, ok. 3 checkboxe, pa ja, ok. Nisem naredil domače naloge, ne, ker si ne vzamem časa za to. Ne. Se pravi, zdaj po enem, kdo bi mi rekel, pa zakaj pa imaš iPhone, če ga ne znaš uporabljati. Ampak imam ga zato, ker mi par stvari na njemu res dobro funkcionira. Ne. Pa sej point iPhone je, da ga ni treba znati uporabljati. Ne, pa se to se glupo sliši. Ne, pa ne samo, ok, to jaz rad rečem, to je res. Ampak to je res, pač oni so res naredili tako za ljudi, ne. Ja. Jaz, ki za monitor pišem in prav civiliste, veš, za civiliste telefone to, ne. Ampak ja, kaj pa ajde, aplikacije, ki jih dejansko uporabljaš. Sramotno, ampak meni se zdi največ uporabljam Facebook. Pages Manager. Page Manager, ja. Pa tudi Messenger v bistvu, ne. Ker sploh zato, ker sem bil veliko časa zdaj, v zadnje 2 leti v Zagrebu. Ja, ki je praktično SMS to rado. Tako, ne. Ja. Dobro, zdaj je tudi ta Viber naredil svoje. Viber uporabljam full, glih tudi zaradi tega, ker vsi, ki imajo pametne telefone, imajo Viber. Uporabljam WhatsApp, zaradi tega, ker Nokia nima Vibra, ima pa WhatsApp.
ne vem, WhatsApp me je, mislim, da celo neki stov, Viber pa čist nič. Ja, ampak tudi mislim, da je en evro. WhatsApp je, ja, za ston pa je pa 90 centov za cel let, ali neka smešna cena. Neki glavnem tiskaj ne šteješ, no, za res denar. Na srečo mi še ni treba na tako. In pa, se pravi, to so zdaj neke stvari, kako jaz obidem te slovenske operacijske sisteme, a ne operacijske. Operaterje, ki bi mi tok in tok zaračunali za to, da jaz pošljem tok in tok messageov iz tujine. Zdaj, Messenger rata zelo hiter slaba stvar, zato ker lahko na njemu visiš in zabiješ enega cajta za brez veze, ampak je glih zato fajn ga imeti na telefonu, pa da ne greš na komp. Ko greš enkrat na komp, je Messenger na Facebooku, ne. In pa Facebook, valjda te vse zanima. Ja. Mislim, pač človek si, kakorkoli nočeš biti en od njih, pogledaš. Poklikaš, ne. Poklikaš, ne. In to poklikaš lahko rata hiter 2 uri. Ja. Ne. Bi lahko sveter šlo v tem sajtu. Ja, pol full rad imam Google koledar, oziroma Kalen Mop je to pri meni. Oziroma imam neke 3 različne. Ampak sinka ti Google Calendar. Tako pač. Ja. Nisem se še z nobenim, nisem še v ostalih 2 vrgel dol, ker še nisem se čisto odločil, a je ta res ta prava. Okay. Ampak nikoli se nam, tako da vas skozi 3 gor. To mi je dober glik zaradi tega, recimo s pižamo ima ful dober ta sistem narejen. Jaz mu upišem noter nastop, on ve, da ima nastop, ni mu treba nič pošiljati dodatno message, maila, bla, bla, bla. On upiše, da ima, ne vem, zobarja, jaz vem, da takrat ne more imeti nastopa. In to funkcionira z njim v real time. Z ostalimi komiki, ki jih imam, mi ni uspel toliko v real time, ampak še vedno sem za vsakega od njih naredil svoj koledar, oni lahko tja pogledajo. In ti not mečeš. Ja, okay. In jaz not mečem. Se jaz sem tudi s pižamo za glave, za ta podcast, ki ima tudi. Ja, on je, kar se tega tiče. Ja, to je to, ja. In jaz njega skozi dajem tudi vsem ostalim tem, ki mi reče, pa se kva ta koledar. In tako, lej, to pa to. Meni se res ni nikoli zgodilo, da bi njega 2krat bukiral, oziroma da bi ga bukiral na takrat, kar res on ne more, razen to, da je na poroko pozabil, oziroma na datum. Ja, okej. To se slišal? Ne, se ne. Pač naredila sva res lani v bistvu nastop, ampak zdaj sva dala pa kar v koledar, mislim, da tako, da je forever. Da da je forever, ponovitve. Okay. Mislim, to imam recimo full rad, ne. To imam full rad pri tej tehniki, ki lahko razmišlja 5 minut, oziroma en korak ali pa 5 ali pa 20 pred tabo, ne. Zdaj, sicer, če se ti zgodi to, kar se je meni s kontakti, pa ti jih zbriše, pol sem glih takrat na Facebook napisal, evo, zdaj je pa starejši od mene, ne? Jaz saj še od sestre vem na pamet telefonsko, ona mene več, ne. Pol te to lahko malo zjebe, če nisi delal teh sinkov, ampak okej, ne vem, kva imam pa pol še kaj, ne. Ja, kaj pa za Twitter uporabljaš, ga ti si na Twitterju, ne? Tisk, ki ti ne maraš, ne, Twitter. Okay. Ne vem, no. Kaj ti priporočaš, da uporabljam? Kjer je tep najboljši? Na iPhonu, Tweetbota, ne. Pač dolgo boš denar, ampak kar sem jaz videl na iOS, pravi, sem na Androidu, jaz sem tam en weird client, okay, ampak Tweetbot je res, pa tudi tako več ali manj na aparatu so folk, ki mi govori, res je Tweetbot, je tako po moje daleč prednjači. No. Mislim, jaz sem na Twitterju, ampak nisem toliko na Twitterju, kolikor so eni. Ja, je ta official čist dosti v končni fazi. Jaz mogoče, če mi rata enkrat na dan, včasih naredim 5 postov v enem dnevu, pa pol 2 tedna nič. Imam tudi Instagram zdaj, pa se probam pravaditi, da bi vse, kar slikam, mogoče kakšno fotko kdaj objavil, pa nisem toliko, nisem te vrste mogoče človek, imam tudi Vine. Vine sem, jaz tudi Vine, ampak škoda pomaga, da si Instagram daš na mest fotoaparata. A veš, in ti je to fotoaparat. In je avtomatsko. In je pač fotoaparat in pa gre na Instagram. Se lahko tudi slikaš, pa če daš back, se ti itak shrani. Itak se ti shranijo, ja. Ja, veš, jaz sem si tako rešil. Jaz imam na home screenu, Instagram je v bistvu zamena fotkiča, ne. Imam recimo, tam je ful dobra, Find iPhone, ne. Ja. In dejansko sem najdel tako iPad, ko sem ga ukradel, ne. Tako prav spizdili? Okej. Ta prvič, ko se je to zgodilo v Sloveniji, sem najdel modela. Sem šel pač mu potrkati na vrata v Fužinah, ko sem rekel, da mi iPad, pa je bil to resno? Res? Ne. Wow. Ja, šel sem, pač bil je nek mulček, čefurček, ne. V lokalu mi ga je spizdil, v 2 minutah sem pogruntil, da ga ni. In sem tako začel slediti, ne. On je pa ves ta čas je bil pa na netu, ne. In sem šel praktično z biciklom za njim in sem bil pred njim doma, ne. Wow. Nisem, ne. Jesus. In mi ga je dal nazaj in
ne vem, mislim, da vsaj iPadov nekaj časa ne bo kradel, ker ni poštekal, kva se je zgodilo. Jaz sem rekel, da je zdaj policija že na poti, oni so mi sporočili, da prihajajo sem in da... O ne, in konc, ne. So mi ga pa zdaj v Indoneziji tega istega iPada spet ukradli, zdaj lahko sam vidim, da je bil nazadnje v Indoneziji. Tako da ja in ne. Ampak ok, tam je hecna, mislim, hecanje, da ima Ziona, sem recimo Find Friend, ne, čist bedno to neko aplikacijo, kjer jaz lahko, mislim, on to rad uporablja in pol kadar jaz grem po njega, ko greva na kakšen nastop ali pa prihajam k njemu, pa greva pol naprej, on vid, koliko daleč sem šel jaz. Tako smo šla v Nov Mest, vsak s svojim avtom. Zdaj, jaz imam zelo težko nogo, sploh, ker sem sam v avtu, pa nekaj sem še drugega delal in on me kliče cel razjaren, ti si še vedno v Ljubljani, ne. Jaz sem že v Novem mestu, te čakam, ni bil seveda, ne? Kar sem tudi jaz lahko pol pogledal. Ampak okej. Kva imam še, ne vem. Kaj pa, imaš kaj na iPadu tako, da je od iPada app, pa da ekstra uporabljaš? Imaš tam kaj specifičnega ali... Ma ne, več ali manj iste jaz v bistvu zdaj, ko so mi to drugič ukradli iPada, razmišljam o tem, a ga bom, mislim, kaj čem zdaj narediti, čakati zdaj še malo, tako kot tle, 5 bom kupil, ne, 5S bom kupil, 6 bom kupil, mogoče bom 8, kako bo ta res razpadel. Imel sem, čakaj, kva sem tam največ uporabljal, te neke stvari za zapiske, ne. Ja, ampak se to, no, kaj se to... Kaj že... A si na Evernote? Ja, Evernote sem uporabljal, ne, to je kar super stvar. Pa tudi vse te neke, vse še ostale te neke socialne, veš, od Foursquarea, LinkedIna, vseh teh. Jaz sem povsod to sem, ampak nikjer nisem ful neki car. Pa ful imam rad eno igrico, ne. To je Smurf Village, ne. In to imam... To resno? Ja, Smurfs, veš, nekaj moram narediti očitno. Ja, to je pač... Za one, ki ne veste, največ nekaj podobnega kot Farmville, se pravi, nekaj gradiš. Sam, da sem jaz fan smrkcev res bil vedno. Imajo smrkci veze s tem. Ne, samo in izključno smrkci me tle zanimajo in moja, v bistvu je pa 6 let imam zdaj že to igrico. In moja v bistvu trma, ne, a veš, to so te igrice, ki imaš vse za ston, razen če plačaš. In zdaj tukaj so neki Smurfberry, ne, ki jih lahko kupuješ in če imaš to, pa lahko dobiš ful več tega. Zdaj so to naredili neko VIP trgovino, ki lahko v glavnem... Wow, to je noro, ne, si ful dober. To je noro. Ja, šli so čez to, kar je recimo risanka ali pa strip, ne. Jaz imam stripe vse od smrkcev, ne. Ful dober, imam ful enih teh plišastih smrkcev in pol mislim, da igrica ni bila, ne. Šta najmanj. Pač itak je bila zaston, pa no, moja pač naloga je, da pridem do konca, brez da bi kupil en smrk. Čas, brez in-app purchasov, Kar zdaj nekdo pri 37 mislim, da bo lažje zdržal kot en otrok, ne. Ker pač od sestre tam mali so se pač navlekali pri meni, ne. Kaj jaz znam pa v njej, da mi oni poklikajo te stvari, ki bi jih moraš. Ko enkrat na dan moraš nekaj poklikati, ne. Če hočeš napredovati, ne. In da njim sta se navlekla in sta zdaj dala na svoj iPod, ne, in zdaj je mogla valjda vse zaščititi, ne vem kako. Zdaj pa ta malga, ki je star 6 let, ne, en je 5, en pa 8, to je nemogoče, ti ne moreš narediti nobenih teh nekih passwordov, da oni ne odkrijejo, kako prijeti mimo njih, ne. Ta mal je star 5 let, on meni, mogoče bom šel zdaj k njemu, pa ga bom rekel, da ne mi kontakte nazaj dobi. Če veš, kaj mislim. Ker so pametni tam mali, ne, zaradi tega, ker so se pač rodili skoraj s tem. Mi smo se pa pač naučili najprej uporabljati reglo, pa pol Nokio, pa pol smo šli mogoče na iPhone. Kdor je sploh šel. A veš, oni pa... Je to samoumevno. Ja, Šolc ima iPada, iPoda, ali phona, ali se vse. Veš, nekaj mu moraš pol dati in mu daš, valjda, če si starš, pa če si lahko prvošaš. Ali imaš pa strica, kaj da ne. Ok, leva. Zdaj moje zadnje vprašanje, ne vem, mogoče si že odgovoril na njega, ne, a veš, ampak ena stvar, ki je vplivala na tvoj life, jo še imaš, mogoče nimaš več. Zdaj ne vem. Čekaš, da bi rekel, smrt maskota. Ena stvar, ki mi je ful spremenila, ena stvar, ki sem ful ponosen na njo, je tako, jaz recimo ne znam ful risati. Ampak, ko sem odprl svojo firmo, to je bil najprej zavod Kurz, danes je pa Kurz Rock Vibe, ne. Sem narisal krta
ker sem z mikrofonom tako Elvis poza in sem hotel, da mislim pokazati s tem, da smo mi underground. Ne. Zato so tudi danes v kleti. In od takrat, ko sem to naredil, so krti moja strast. In mi tudi folk, ki to ve, skrte za darilo, ne žive ali pa te. Pač, Okay, ja, to je bilo creepy. Ja. Vseh možnih, ne, od puzletov do igračk do ne vem kva. Tako daleč sem šel, da zdaj, ker mislim, da nisem več tako underground, oziroma da smo že prej z Magnificom ali pa zdaj pa definitivno stand-upom, da sem naredil en korak naprej, si bom krta dal tetovirati, narit, kako mi leze ven. Hvala, še ena slika, ki jo nisem hotel imeti. Kaj za vse vas? Ja, sem jih hotel reči. Kakšen brutalen zaključek. Povej še, kje se te najde na netu? Tako, imam svojo sicer stranke, ne id gledati, to je težki.si, to je SKY, tako se hočem. Drugače pa www.cehzasmeh.si. Pač stran, na katerem boste še najmanj mene najdeli, boste pa najdeli vse komike in impro projekte in vse to, kar mi počnemo. Tako da to. Okay, najlepša hvala, to je to. Evo. Hvala tebi, da si prišel v klet. Ne veš, če boš zdaj prišel ven. Ja, se gre to, ja. Ja, pridi v klet. Ja. To je bila pa 56. epizoda Aparatusa. Težke najdete na Twitterju pod afna.teshki. Jaz sem na Twitterju afna.anzet. Lahko me dobite tudi na mailu anze@aparatus.si. Feedbacka sem full vesel, tako da pišite pa težke na Twitterju. Če slučajno tole poslušate v iTunesih, bo kakršnakoli ocena tam dobrodošla. In tako kot vedno, če imate šanso, lahko Aparatus tudi finančno podprete, to pa naredite tako, da greste na aparatus.si/podpri. S tem boste podprli čisto vse oddaje, ki so na mreži podcastov Aparatus. V glavnem, to je do naslednjega tedna to. Čau!